Zadnje dni v Sloveniji veliko prahu dviguje odzem otrok starim staršem v Slovenj Gradcu. Mnenja o potezi Velenjskega centra za socialno delo so deljena. Da bi pojasnili, kdaj in kako pride do odzema otrok in kakšna je statistika v Pomurju, smo v studiju povabili direktorico Centra za socialno delo Murska Sobota, Natašo Mevlic. Lepo pozdravljeni. Enako, lepo pozdrav. Torej, kot sem že menila, zadnje dni veliko prahu dviguje ravno ta odzem otrok. Katere in kako pogoste aktivnosti so pa Centra za socialno delo Murska Sobota na področju zaščite otrok in mladostnikov? Ja, kot prvo moramo povedati, da ko se center odloči za odzem otroka, se to ne odloči čez noč. Da ta postopek traja dlje časa, da se v okviru tega postopka vedno pomaga prvo staršem, svetovanjem, da pač izboljšajo tista vedenja, ki mogoče pri vzgoji otrok niso najboljša oziroma sami ne znajo ali ne zmorejo. Ker v tem primeru vedno govorimo, pri odzemu otrok, da starši nekako ne zmorejo. Potem, pri tem sodelujemo tudi z drugimi organizacijami, kam so vključeni v bistvu otroci ali šola, zdravstvo in potem tudi z organizacijami, kam so vključeni starši, ker tudi dosti krat gre pri starših za oblike odvisnosti, duševnih stisk in so v družini potem stvari bolj kompleksne, težavne. Če pogledamo mogoče statistiko zadnjih nekaj let, so te aktivnosti na področju zaščite otrok in mladostnikov, jih je več ali jih je manj? Zdaj mi v letu 2015 smo beležili povečanje ukrepov za zaščito otrok na param prejšnjim letim, ampak to vsako leto malo varira. Eno leto je več, potem spet drugo nekako manj. V katerih primerih pa recimo Center za socialno delo odzame otroka in na kakšen način recimo to stori? V bistvu center odzame, kot smo rekli, gre za dolgotrajnejše postopke, ko v bistvu starši nekako ne zmorejo oziroma z skupnimi pomočmi, ko ni pač mi pomagamo v okviru različnih storitev, ker center kot prvo najprej ponudi svetovanje družini, potem imamo tudi družinsko medijacijo, še potem šolo za starše izvajamo in v bistvu vse te ukrepe skupaj z starši gremo skozi, kaj morajo starši spremeniti, kaj so tisti vzroki, ki pač center strokovno ugotavlja, da za otroke ni najboljše urejeno oziroma najboljše ne skrbijo, da pač te stvari starši odpravijo. Če pa ni v bistvu to ne uspe, pa se skupaj z njimi pogovarjamo o drugih oblikah. Pri nas imamo to drugo obliko, kam lahko otroke namestimo jareništvo ali pa tudi v bistvu zavodsko varstvo. Ampak do teh rešitev pridemo nekako skupaj, skupaj z njimi se dogovarjamo. Res je pa, da če pride do same izločitve otroka iz družine, je pa razumljivo, da to starši sprejmejo z jezo, z odporom in včasih v tistem trenutku niso pripravljeni z nami sodelovati. Ko pa se ta jeza poleže in ko nekako to se to spreobrne v vedenje, da izboljša ali se vključi v zdravljenje, potem lahko gre tudi v smeri vrnitve otroka nazaj, ker moramo povdariti, ko so to samo vse začasne odločitve, ne? Začasne. Torej, napačno prepričanje, da recimo odzem otroka nekšno trenutno dejanje, to je proces, ki se poteka nekaj časa, da se odločite vi na centru za to skrajno potezo. Vsekakor, to včasih traja to tudi leta, dve, tri, se pa lahko tudi izjemoma zgodi, da starši tako neposredno ogrožajo življenje ali smrt otroka, da se otroka odzame takoj, ampak teh primeri so pa zelo redke. Če mogoče pogledava še Pomurje, kako pogosti so pa odzemi otrok v Pomurju, če pogledava recimo letno statistiko? Ja, zdaj Center za socialno delo Murska Sobota letno odzame približno enega do dva otroka. Zdaj bi rekli, da verjetno za celo regijo bi rekli mogoče 3-4 na leto. Torej ni tako dosti? Ni v bistvu tako dosti, ampak tudi je posledica tega, ko se prvotno dela za celotno družino, ne, da je to res krajni ukrep, ko pač res moramo oceniti. Mogoče bi še dodala, da tudi ko pride do samega, da je to postopek, da je to kaj ustna obravnava, da so tukaj zaslišane priče, tudi sorodniki, znanci, sosedje, ne, in da dosti krat, ko pride do samega odvzema, je tukaj tudi sodni izvedenec, ki pregleda starše in da tudi njihovo psihološko oceno, če so primerni za skrb. Brez tega se centri v bistvu več skoraj ne odločimo, da pride do odvzema. Prav, najlepša hvala vam za obisk v našem studiu in za te informacije. Hvala za povabilo.